Tole, evo, oglašam se vam v eni posebni rubriki, ki upam, da bo zaživela, upam, da vam bo všeč. Mislila sem se javiti, ne, Nina razlaga, pač ni treba, da samo matematiko, ampak tudi kake druge življenjske resnice. Izgleda sem kar klepetava. No, samo toliko, da veste, da tisti, ki vam predavam matematiko, tako jaz kot ostali vaši učitelji, so tudi samo ljudje. Tako da sem mislila zdaj, če me boste malo bolje poznali kot človeka, ker se ne moramo nič med odmorom pomeniti, ne, drug z drugim, lahko pa kaj v komentarje napišete. Sem mislila, da bi takole rubrikco odmor vsake toliko časa, ko bo deževen dan in ne bom kje na terenu, objavila. Če se bo prijelo, se bo, če ne, pa ne, sploh, mislim. Tako, no, in danes sem vam pripravila eno zgodbo o tem, kaj mi pomeni čas, ure in pa kako se mi je to povezalo z učno uro o varnosti na internetu. Takole je bilo, ne. Jaz že od malega nekako imam rada, da vem, koliko je čas. Koliko je, 4, v redu, še imam 2 ure pa tam. Zelo se nekako držim reda, mogoče to pride iz tega, ne vem. Rada imam, da je, ne vem, ob 7 zjutraj zajtrk, no, ampak še rajši imam, da je ob 9 zjutraj zajtrk, a ne. In tako, v glavnem, čas mi je zelo pomemben, zato imam zelo rada ure. In že v 1. razredu mi je moja stara mama kupila iz Moskve digitalno uro. To je bil presežek tega. Imela je, ja, nič, uro, minuto pa sekunde si lahko prestavil, pa si videl, koliko so sekunde, ne, in to se meni zdelo blazno dobro. Po vidim James Bonda, ko ima laser v uri, laser. Takole je cvrl ven iz ure stvari. In pa potem je bil film Lara Croft, ona tudi je imela neko blazno dobro uro, nekaj ven potegneš, zadaviš človeka, ne, to nikoli ne veš, kdaj ti pride prav. In zato so meni neke dobre ure bile vedno, in sploh. In ko so prišle pametne ure, jaz sem jo mogla imeti, a ne. No, in nekaj časa sem bila zadovoljna z mojo pametno uro. Imam pa zelo malo roko, ne, in mi ne pašejo vse ure gor. No, saj ni važno, v glavnem tista ura je potem jo vzelo slovo in sem si rekla zdaj, Nina, ne, odrasla oseba si, ne rabiš tako kompleksne ure. Naj pokaže čas, naj ima alarm, da se lahko zbudiš, pa naj pa šteje korake, no, nekaj si lahko privoščiš, ne, za sebe. No, in si kupim eno zapestnico, tisto fit zapestnico, ne, in je res imela vse. Ampak ker so prišle spet boljše ure, ker so, ne, ker se da uglasiti na telefon s tole, ne, novo uro, ker vidiš vse maile, ker še celo odgovoriš lahko na SMS, sem popustila in sem si to mogla nabaviti. No, in z novo uro se je pojavil problem, kam s staro delujočo uro. No, tu pa pride zdaj moj spletni del te zgodbe. Odločila sem se, da bom uro prodala na Bolhi. Ali pa na nekem marketplaceu, ne. In takoj, ko jaz objavim to uro, poslikam, škatlica, garancija, opis, vse, ni da ni, ne. Kako se že reče, lastnosti? Ni da ni lastnosti. Se meni na naš oglas javi takoj, iz prve, 5 minut, že nekdo, ki bi to uro imel. Pa se to ne morem verjeti, še prepoceni sem jo dala gor, ne. Ampak ta se mi je javil gospod preko Vibra. In reče, da ima, kaka je kaj ura, a je fina ali ni. Čakaj, fina ura, brez prask, dela, nova baterija, še v garanciji, ni lepšega. Če hočeš to uro, ne, seveda. Ne, tako, dobro. No, in res, tale gospod reče, ja, jaz bi to uro vzel. Ampak imam en problem. Ne morem po njo, zato bi jaz k vam poslal poštarja. Glejte, ni problema, na moje stroške, vse je problem, ne, vi samo poštni službi daste to uro, on jo vzame
in jaz vam nakažem preko tega na vaš račun. Vsaka ja, v redu, ne, nisem se sicer nikoli tako poslovala, ampak ja, v redu. Pošlje mi pa en iz screenshota, ne, posnetek zaslona iz telefona. In res. Jaz pogledam to zadevo, kako to izgleda, kupec to, prodajalec to, takle dolg tekst. In nikjer se sicer ne vidi, kje je tisti link do te poštne službe, da bi si jaz na svojem tem prebrala, ampak potem saj konec koncev jaz ne bom dala denarja temu gospodu, ko bo prišel, ne, jaz mu bom dala uro, on mi bo dal nakazal denar in se bo videlo, ne. Okej, dobro. In v tistem mi že na SMS pošlje, da je on že nakazal denar na tej poštni službi in da ni problema, jaz samo naj potrdim ta denar na temle linku in mi pošlje link. Jaz kliknem link in tam so podatki, ne, kako jaz naj vpišem noter te stvari, ki jih rabim, a ne, in bila je številka kartice, datum veljavnosti moje kartice, CVV. In moram priznati, da sem kar malo razočarana sama nad sabo, jaz napišem številko kartice, napišem datum, pa še za ne, tako sem bila v tisti potrošniški izkušnji, ko napišete noter kartico in zdravo, zagotovo dobite izdelek, a ne, tako sem pa zdaj mislila, v redu. In jaz res vpišem CVV, saj ne morem verjeti. In potem mi piše, da moram še potrditi z varnostno kodo, ki je pravkar prišla na moj SMS. SMS dobim tako po navadi, Nova KBM banka, in piše, da naj vtipkam tisto 6-mestno kodo za potrditev. Pol pa se meni zdelo, hvala bogu, že malo sumljivo, ne, da to pa zdaj je čudno, če on meni nakazuje denar, saj meni ni treba nič. On more, ne, vse to vpisati, da bo njemu pobral dol. In res, ne, takle bom vam tukaj nekaj dala sliko zaslona gor, kako je to izgledalo. Tiste kartice pa vse to. In potem reče, ja, pa pohitite, ne, s to številko, ne, jaz sem zdajle glih na vezi s tem iz banke, on bo to zdajle to zrihtal vse skupaj, kar pohitite, ne, pa vpišite. Meni pa že, sem rekla, sem rekla, pa saj ni problema, se bom pa jaz s tistim iz banke zmenila, ne, kar naj me pokliče. Potem pa, ali pa jih bom jaz poklicala, ne, saj Novo KBM pa znam poklicati, so prijazni, odzivni in se vse da zmeniti z njimi. In potem jaz kar naenkrat zbriše vse te sporočilca, ko mi je poslal, vse zbriše in je se vse skupaj ustavilo. Jaz sem bila pravzaprav zelo presenečena. Zdaj, jaz imam kartico samo za spletne nakupe, tako predplačniško, ne, tako da tam gor tako ali tako niti nimam denarja, da bi mi ga lahko ukradli, ampak sama sebi se čudim, da sem to vpisala, tako da jaz vem, da vam velikokrat to govorimo, ne vem, iz varnost.si, pa pazite, ne, saj ne bi dali vsakemu denarnice, pazite, ampak glej ti mene, gladko malo napišem jaz vse cifre noter, brez da pomislim, ljudje, hvala bogu za tisti varnostni SMS, ne, saj banke skoraj bolj vejo, kaj mi rabimo, ljudje, ne. Tako da, no, tu sem se rešila, preklicala kartico, dobila novo, tako da če spremljaš, gospod Jožef, Josip, ali kako je že bilo, konec, sem pa javila tudi, ne vem, kam se to pravzaprav javi, javila sem na Cert, pa mogoče bojo kaj zablokirali kako domeno, ne, da bom imel vsaj s tem malo stroškov, tako ko jaz za menjavo kartice. Tako da zdaj en teden ne kupujem na spletu. Uro imam, to je to. Tako, jaz vam želim, da ostanete zdravi, da ste orientirani v času in da se še kdaj dobimo na odmoru, ne. Jaz sem se imela sama s sabo kar v redu, upam, da ste se vi imeli tudi z mano kar v redu. Če se vam da, se priključite na kanal, bojda rabim 1000 subscriberjev, da se mi kaj pozna na YouTubu, tako da to tako ne bom dosegla, ni problema, lahko se samo mi podružimo, kar nas je.
a ne. Če rabite pa matematične vsebine, pa pojdite na Nina razlaga. Tule, ninarazlaga.si, pa boste tam izvedeli kaj. V komentarje napišite, če si želite še kake vsebine, moje mnenje o čem, ne, če ni preveč sporno. Pa se vidimo pri matematiki, tam, kjer v resnici blestim, ne, tu življenjske zadeve mi ne grejo tako dobro. Tako kot vsem nam se vsepovsod kdaj pa kdaj kaj zmotimo. Uživajte v gozdu in se vidimo naslednjič na odmoru.